Mika, jutri nas čaka nova tekma, tokrat proti Moldaviji. Nasprotnice iz prvega kroga, kaki so ti si pred tekmo? Ja, Moldavi, ki so bile v bistvu naša prva tekma v tem delu kvalifikacij, in vsi se dobro spomnimo, da so v bistvu bile od vseh teh treh reprezentantov, od katerih smo do zdaj igrali, najbolj trd oreh. So reprezentanca, ki se, po mojem mnenju, pa mislim, da po mnenju vseh, najbolj organizirano branijo, in jaz mislim, da lahko nekaj podobnega pričakujemo tudi jutri. Plus tega igrajo doma in vsi vemo, da vsaka reprezentanca, ko igra doma, se hoče še bolj pokazati. V čem bo v bistvu fokus na naši igri jutri? Tako kot si sama rekla, največ težav nam je povzročila njihova obramba, ki smo jo prvič pribili na tekmi, nam je tudi naprej steklo, tudi na ostalih tekmah, prav fokus na napadu. Ja, tako je. Jaz mislim, da smo mi definitivni favoriti na tej tekmi. Predvsem po, oziroma še posebej po vseh tekmah, po vseh ostalih odigranih tekmah do sedaj, jaz mislim, da smo dokazali, da še enkrat, da ne spadamo v to skupino, ampak jutri je nova tekma, začne se z nič-nič in še enkrat moramo v bistvu vse skupaj pokazati, dokazati. Jaz mislim, da lahko pričakujemo podobne zadeve kot vse tekme do zdaj, kar pomeni, da bomo mi imeli žogo, da bomo mi napadali, ampak ob vsem skupaj, kar sem že povedala, jaz mislim, da je najbolj ključno to, da bomo potrpežljive in da ne bomo forsirali tistega hitrega zadetka. Tokrat na gostovanju brez kapetanke, brez Mateje, ki je odsotna zaradi poškodbe, se pravi, da se bo igra malo prevesla na drugo stran. Ja, vsi vemo, da ima ta zver, kaj ona doprinese naši igri, ampak jaz mislim, da smo kot ekipa zdaj že tako zrasli, da se tudi ona na koncu koncev ne bi smela tako poznati. Jaz mislim, da imamo res zelo širok kader, zelo raznolik kader in jaz mislim, da po eni strani velik minus, po drugi strani pa priložnost za nekatere druge.